Ja, 604, številka člana, članice društva. Prostovoljni prispevek 1 evro, avgust 2019, številka 159. Polovico dobi članica društva, Kralj ulice. No, kaj vam sporoča? Da se zatem časopisom skriva nekdo drug, nekdo drug in nekdo drug. Vabi sabi. A? Vabi sabi. No, nekdo drug je pa tale, lej. Drugovi so prišli, pobili so nam vse brezdomce in zdaj so drugovi naši brezdomci, to so bija agenti. Še pomežikne vam je. No. Bija agenti se zdaj izdajajo za brezdomce in vohunijo pred Hofer trgovinami. In imajo iPhone 6 in lahko streljajo z laserji. V napad, vse morate poloviti. Ogen, ogen, ogen iz nebes.